Dobrodošli v Združenju za informatiko in telekomunikacije Gospodarske zbornice. Bolj natančno v sekcijo za kibernetsko varnost, tako novo učeno. Torej, veseli me, da smo se zbrali tako v številni družbi, da osvetlimo vprašanja, s katerimi se podjetja že in se bojo še bolj srečevala v času, ki je pred nami, v povezavi z varovanjem osebnih podatkov. Namen današnjega druženja je, da razsvetlimo, kje podjetja danes so, kakšno je stanje stvari in kaj je tisto, kar rabimo še postoriti, da bi bili pripravljeni na dokončno uveljavitev te direktive. Moje ime je Mihael Nagar, sem predsednik te sekcije in me veseli, da lahko predstavim gospoda Marjana Antončiča, ki bo koordiniral in vodil omizje, ki bo zapravo prvo odgovarjalo na pripravljena ali pa nepripravljena vprašanja v zvezi z GDPR, kako se že temu reče. Hvala lepa, Miha. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Tema, zaradi katere smo se danes zbrali, je dejansko pregled nekak trenutnega stanja na področju implementacije splošne uredbe o varstvu osebnih podatkov. Sicer predvsem gledano z vidika obveznosti, pa tudi priložnosti gospodarstva, ki jih pač ta uredba prinaša. Sama pobuda za organizacijo tega dogodka se pojavlja na sestanku sekcije za kibernetsko varnost in sicer v kontekstu nekako pregleda aktivnosti, katerim naj bi pozorna sekcija namenila, predvsem pa na nek način tudi pregleda nekih poudarkov, nekih nalog, problemov, če boš ti izzivov v naslednjih letih. Tam se je pač pojavilo potem neko opozorilo, da pravzaprav prav velikih premišljevanj ali pa izmišljevanj nekaj nas čaka ni potrebno, ker je dejansko nekaj evropskih predpisov, ki že veljajo oziroma ki prihajajo, ki nam zelo natančno definirajo, kaj bomo počeli, kje bodo naše prioritete. Med prvami njimi je pa ravno splošno uredbo varstvu osebnih podatkov. Tako da iz podlage tega je prišlo do ideje, do organizacije tazga dogodka. S tem, da moram kar uvodoma povedati, seveda, da je eno od osnovnih pričakovanj bilo, da bo tudi nosilec tega področja gledano z normativnega vidika, to je Ministrstvo za pravosodje, pač prišlo in morda predstavlja že tudi, ne bom rekel, kar kakšen osnutek, kakšnega predpisa, zakona v tem primeru, recimo, ki bo pač spremljal ali pa podprl izvedbo te uredbe, ampak vsaj mogoče kakšen okvirni pogled ali pa načrt. No, na ministrstvu so se upravičili, da pač ne morejo priti. Zdaj, ker so pa rekli, da ne bodo prihajali na dogodke, dokler ne bodo imeli česa povedati, pokazati, so s tem tudi seveda odgovorili, da še nimajo nič, ne bom rekel, za pokazati, za povedati. Ker je po svoje tudi že nek odgovor, pa prvi odgovor, ki smo ga danes dobili na te okrogli mizi. Se pravi, da na nek način je že dobro leto, pred 10 dnevi, dobro leto minilo, odkar ta uredba velja. Imamo še, rečemo, 10 dni manj kot eno leto, ko se bo začelo uporabljati. In imamo na nek način težavo ali pa težavo vsi skupaj ravno s tem, da neki pogoji za izvajanje te uredbe, za izvajanje tega novega sistema varstva osebnih podatkov še niso povsem jasni. Ali pa ne dovolj jasni, ali pa ne tako jasni, kot bi si vsi skupaj želeli. No, slišimo, da so podobne težave večje, manjše, tudi v drugih državah članicah in gre za nek velik zalogaj, za neko veliko spremembo na področju, ki se dotika dejansko tako vsakega posameznika in posameznice na območju Evropske unije, kot tudi seveda vseh
organov, organizacije, javne uprave, zasebnega sektora in tako naprej. Tako da je pričakovano, da bo pač zadeva na nek način glede na obsežnost sprememb in pomen sprememb pač seveda zahtevala nek več energije ali pa tudi določen čas za pravilne interpretacije in potem izvedbe v prakso. Mogoče jaz bi vseeno najprej seveda predstavil vse paneliste, če bi nekaj stali države, neodvisnega organa je pozdravila namestnika informacijskega pooblaščenca Andreja Tomšiča, potem pa seveda z gospodarske zbornice, recimo gospoda Pasta iz sicer podjetja BAS, in potem predstavnika še treh podjetij, ne, ki delujejo na področju ali kot zavezanci, ne, če vzamem kar gospoda Govekarja iz operaterja A1, ali pa gospoda Stajiča iz informatike, ki na nek način pokriva določen segment skozi storitve zavezancov, recimo iz elektrogospodarstva, skratka ponudnikov, ki so tudi izredno pomemben, da rečemo zavezanec, in pa seveda tudi ponudnika storitev in rešitev, tudi člana sekcije aktivnega gospoda Zavrnava iz sicer podjetja Unistar. Mi bomo nekako izpostavljeni, no, da na nek način odpremo neke debate oziroma mnenja povemo, glede na neke istočnice, ki smo jih pripravili. Bi pa mogoče vseeno z uvodoma, glede na to, da iz pravosodja še ni nikogar, ne, nekako ponovno neko opozorilo, ker nekako opažam tudi v praksi, da premalo zavedanja, kaj pravzaprav evropska uredba je kot predpis. Se pravi, to je tip predpisa, ki velja na območju celotne Evropske unije neposredno. Se pravi, ne preko neke interpretacije, kot v primeru direktive, se pravi, kjer pač dobimo neko obvezno smernico, ker potem države članice preko svojih zakonov uvedejo v svojo, rečemo, pravno ureditev in potem prakso, ampak imamo opraviti z predpisom, ki velja neposredno. Se pravi, kjer dejansko, ko ga beremo, ko ljuščimo v zahteve, so to zahteve, ki jih pač zavezanci, ki so prav tako opredeljeni, morajo izvajati. Ker se pojavlja zvok dva kot ideja in tudi če neke, recimo, druge omembe drugih predpisov, ne, treba takoj povedati, da seveda, ko uredba neposredno ureja neko področje, tudi določa, katera področja, vprašanja pa države članice lahko dodatno, podrobneje, tudi lahko drugače, ne pa v bistveno odstopanju rešitev še uredijo za svojimi predpisi, katere pa zadeve tudi morda morajo urediti, ne? Ali pa nekatere zadeve, ki se jih uredba sploh ne dotika, pa nekako mogoče po državi članic, mnenju države članice solijo na to področje varstva osebnih podatkov in jih pa seveda bodo lahko uredila v svojem nacionalnem, rečemo, predpisu. Se pravi, na teh treh segmentih se pojavlja pravzaprav potreba po ZVOP-u 2, ki je bil že tudi najavljen in ki je na nek način vsaj v nekaterih elementih, zelo sicer drobnih, bil tudi že na tem Evropskem dnevu varstva osebnih podatkov prvič, potem pa še na enem dogodku, recimo tako javno strani Ministrstva za pravosodje nekako nakazan, omenjen in tako naprej. Zdaj, če grem še za en korak naprej, ne, ker poštekuliram, ne, kaj pa je, so te določbe, ne, če vzamemo v zdajšnjem ZVOP-u 1, recimo, imamo ob 6. poglavju, da posebne ureditve, video nadzor, biometrija in tako naprej, ker pač Slovenija na podlagi nekih okvirnih standardov pač začutila potrebo v nekem trenutku, ne, 2004, rečemo, da se to uredi ZVOP-1. Z
Zdaj, taka podrobne ureditve seveda tudi v zdajšnji uredbi niso. Se pravi, to je že eno od vprašanj, če se bo nekako, če bo obstala ocena neka ta vprašanja, ki so bila do zdaj urejena v tem posebnem delu, še naprej ostane urejena na zakonski ravni, bodo recimo ta vprašanja še s kakšnimi dodatnimi, vezano na nove tehnologije in tako naprej, lahko urejena recimo še naprej spet v ZVOP-u 2, recimo. Potem imamo v sami uredbi poglavje tam na koncu, se dojeto posebne ureditve, ki so nekako izrecno prepuščene ali pa omenjene, da pač države uredijo v svojem pravu, kjer pa seveda nekatere stvari so lahko v ZVOP-u 2, recimo nekatere po nekaterih drugih predpisih. Recimo informacije javnega značaja, zadeje se ali zavedaga, ne, govorimo o arhivskem gradivu in tako naprej. Se pravi, tukaj lahko bo nekaj v tem zakonu, ali pa bodo morali biti spremenjeni nekateri drugi zakoni. Ne. In potem imamo pa še vsaj jaz, ko sem pač nekajkrat podrobno bral, pa se je postavil tudi to vprašanje, ali so pa kakšni nastavke v sami uredbi, ne, ki kaže na to, da bi se zadeva uredila še v kakšnih drugih predpisih. Ne. Sem naštel 31 členov od 99, kjer je omenjeno, da se neko vprašanje urejeno ali v pravu Evropske unije ali pravo države članice. Lahko ali drugače in tako naprej. Zdaj, lahko se bi izpustil, ker spregledal, mogoče tudi na nek način se tam štev še kaj preveč, ne? Ampak v vsakem primeru je to neka taka tretja skupina vsebin, ki so lahko dodatno urejene. Zdaj, ta del bi želel zaključiti s tem, da nič od teh treh stvari pa ne spreminja dejstva, da uredba že eno leto velja in da jo moramo tako, kot je, izvajati. Nobena od teh možnosti, ki sem jih nakazal, tudi te, ki so znotraj uredbe dane država članica ali sami Evropske unije, ne, tukaj se dotikamo takoj še ured z področja telekomunikacije, zelo aktualne, recimo e-privacy, bančnega, čeprav PSD2, pranje denarja, skratka in kup teh področnih ureditev, ki so tudi ureditev Evropske unije neposredne, ki se dotikajo obdelave osebnih podatkov. Vse to je treba vzeti v obzir, ko se lotevamo urejanja teh vprašanj v svoji organizaciji. Se pravi, ne glede na vse te okoliščine, pa ni nobenega razloga ali pa upravičila, da bo kdorkoli, lahko rekel 25. maja naslednje leto, da ni skladen z uredbo, ker enostavno to deadline za izvajanje uredbe. Zdaj, še eno zadevo, ne, v teh dogodkih je bilo tudi omenjen, ok, se ne bomo takoj strogi, ne, to bo pošli, ne, timo, ker je, bomo, če ne 2-3 leta, pa bomo zašli, ne, nekaj 22 bomo pa skladni. Zdaj, ok, na tej točki bomo pa vseeno že takoj v istočnici upozoriti na one-stop-shop pravilo, ki ga uredba prinaša, se pravi funkcija vodilnega nadzornika. Zdaj vas je kar nekaj, ne, seveda sicer glede na uspešno prodajo naših podjetij to tujim lastnikom, kjer imamo v situaciji, da so mame, rečemo v tujini, tudi države članice Evropske unije, hčere pri nas. Kaj če pa bo, ne, v tem postopku, ki je predviden, nek postopek stekel na pobudo, ne vem, italijanskega garanteja in bo slovenski pooblaščenec mu na nek način asistiral pri tem postopku in če ga bo ta sprožil 26. maja 2018, ne vem, recimo, ne, to bom šel naprej. Ne. Tako da na tej točki bi ne bom šel ukradel, sem ostalim obležnicam, se bom ustavil, ne, se pravi, sem pa nekako smatral za potrebno, glede na to, da se pravosodje ni odzvalo, oziroma se je upravičilo, da se je ministrstvo za javno pravo upravičilo, ne, da pravzaprav na nek način je treba v vodo to,
to povedati in vsaj dati neko istočnico za, za naprej. In bi tukaj mogoče kar na tej točki namestnika informacijskega povlaščenca pozval, kako pa pri povlaščencu dejansko gledate na to glede na četrtega dela namenoma za svoj dva lisem omenil, to je pač del, ki se dotika tudi nekako ureditve statusa povlaščenca ali nadzornega organa ali nadzornih organov v tistem delu, ki ni še čisto natančno v uredbi urejena, ampak je pušča odprto priložnost. Ja, lepo hvala za besedo. Načeloma pričakujemo, da bomo pristojni nadzorni organ tudi za uredbo, torej da še lahko ne bi bilo, ampak bomo, da se bo to zgodilo. Nažalost je res to, kar je tukaj Marjan povedal, nimamo krčmarja in brez krčmanja težko delati, tako da jaz mislim, da nekje dve tretjine, tri četrtine zgodbe je jasne, je črnen na delu, to je ta uredba, manjka pa ta del, ki je bil opozorjen, torej kaj se bo zgodilo z nekimi parcialnimi ureditvami, video nadzora, biometrije, povezovanja, zbirke, javnih sektorjev in podobno. Zdaj, kako mi gledamo na uredbo, načelno z vidika zavezancev omenimo, da tisti, ki ste že do zdaj dobro poznali zakon o varstvu podatkov, ga izvajali, nekih večjih težav z uredbo ne bi smeli imeti. Ene stvari so nove, ene so težje, ene so tudi lažje. Za nas je glavna preusmeritev uredbe v primerjavi za zelo pomogoče nekoliko več v smer proaktivnosti, v smer tega novega načela, ki ga tudi ima uredba, v angliškem jeziku accountability, v slovenščini nek najboljši prevod odgovornosti. Skratka, na kup enih mestih v uredbi so naštete neke obveznosti, kjer morate dokazati, izkazati, da ste skladni že na nek način naprej. In če bi mogoče zvok nekoliko naravnan v smislu, to morate početi in tudi so kazni, če tega ne počnete, je v bistvu uredba predvsem bolj v duhu, počnite vse te stvari, da ne bo prišel do kršitve. Tako v bistvu mirno spite, če tako rečem. In v ta namen uvaja kup enih mehanizmov novih, od certifikacije do potrjevanja kodeksov, do konceptov vgrajene zasebnosti, privzete zasebnosti, odgovornih, pooblaščenih oseb za varstvo podatkov, tudi samo načelo torej odgovornega ravnanja je tudi direktna zahteva in na zadnje v sami uredbi. Torej, to je to, kako gledamo na samo zadevo, res pogrešamo ministrstvo za pravosodje, z naše strani dejansko evo, svet varno govoril, imamo eno okrogno mizo na teden, najmanj z različnimi, bom rekel, deležniki, združeni operaterjev, bančno združenje, zavarovalniško, trgovinsko, pri vseh smo že bili in tudi neke osnovne informacije o uredbi že dali, da jih lahko naprej svojim članom posredujejo. Če potem je črto nekoliko več preusmeritve v proaktivnost, uredba hoče zagristi seveda tudi tuje velike multinacionalke, ki obdelujejo naše podatke, kot so Google, Facebook in podobno. In pa še enkrat, jaz mislim, da ni take drame, da tisti, ki ste že zdaj dobro izvajali zgodbe, ni razloga, da ne bi zmogli tudi uredbe. Je pa par elementov, ki so pa zelo kritični. Lahko eden od takih je recimo privolitev, kjer je predvsej več zahtev pravzaprav za njo in relativno odprto vprašanje veljavnosti obstoječih privolitev. To pa je nekaj, kar lahko vodi v velike stroške, prilagoditve procesov, kadrov in tako naprej. In tukaj opozarjam, začnite na to pravi čas gledati, ker čez noč dobiti privolitve na novo je seveda najmogoče. Torej, to je ena taka pomembnih točk za vse. Mogoče sem še to stiki z drugimi neodvisnimi organi povlaščence v tem zadnjem letu dni. Kako se nekaj dogaja drugi? Zdaj, mi sodelujemo veliko seveda z našimi kolegi v okviru Article 29 World of Partija, ki je nekaj mnenj že sprejel, ta mnenja vam lahko pomaga v implementaciji. Sprejeta so mnenja na temo pooblaščenih oseb za varstvo podatkov, izvedbo ocen učinkov, tudi glede vodilnega nadzornega organa. Vsa ta mnenja sicer v angleščini najdete na spletni strani pooblaščenca. Seveda so pa v pisanju še ostala mnenja. Eno ključnih mislim, da je mnenje o privolitvi, ki se trenutno piše in izbreku mogoče jeseni bo sprejeto, bo dalo malo več usmeritev, kaj se šteje za veljavno, kako je z obstoječimi, kakšne so dejansko zahteve, kaj to v praksi pomeni za vaše splošne pogoje, obrazce, aplikacije in tako naprej. Z organi načelno dobro sodelujemo, malce bom rekel, nas je tudi strah tega sodelovanja, ker dejansko bo zelo okrepljeno.
recimo v primerih čezmejne obdelave, ko tekala v več državah EU, bo moral organi med seboj se uskladiti, predvsem najprej kdo je vodilni organ, kdo je tisti, ki bo izrekel ukrepe in kaj se zgodi, če se seveda med sabo ne strinjamo. V tem primeru bomo mogli en nivo više in to je na ta novo ustanovljenje Delegiran data protection board, ki bo z nekim glasovanjem sprejemo za razvijoče odločitve. Lahko se zgodi, da tudi če mi menimo, da vi niste kršili uredbo, bo naš italijanski kolega rekel, ja pa ste, in da spremljamo bar dokazati, da ste kršili, da je prav, da dobite tako sankcijo. Sankcije so pa zdaj tudi posebna tema. Imamo veliko težav, po mojem, ker nekateri organi niso nikoli izrekali prekrško ali nekih podobnih zadev. Drugi so jih za vsak primer do besedem bilo po defaultu že globa. Zdaj to uskladiti nekako je kar težko. Mogoče vas tako malo pomirim. Tiste višine kazni, ki so predpisane v uredbi, so plafoni. To niso neke standardne kazni 10, 20 milijonov evrov ali pa celo odstotki svetovnega letnega prometa. Seveda za kakšne Google, Facebooke je tudi 20 milijonska kazen. Nič posebnega, pravzaprav zato na njih predvsem ciljajo tile odstotki letnega prometa. In načeloma, ko boste videli vse sankcije, boste odgovorili, kriterijev, mislim, ki je 111, in je treba zmeti, da se opredeli ustrezno neko višino sankcije. Veliki izziv sodelovanja z nadzornimi organi v Evropi je pa tudi kako na nek način poenotiti sankcionere. Če tega ne bo, potem je uredba izgubila en močan element. Ker komisija vse čas podarja tale accountability, je glavni steber uredbe, ampak accountability ne možeš doseči, če nimaš verodostojnih sankcij. In tudi poenotiti se bo pa zelo težko. Rečeno, nekateri organi imajo več milijonske sankcije, drugi sploh še nikoli niso izrekali. Tukaj je kar velik izziv za nas. Da ne govorimo o jeziku in tako naprej. Če gremo k zvelika gospodarske zbornice, oziroma gospodarstva, gospod Vastan, tako? Jaz sem nas tukaj zbolj, da bom rekel, predsednik sekcije ekonomika poslovnega programa gospodarske zbornice Slovenije. In mi smo se na to temo že par krat pogovarjali, ampak tukaj je bom rekel predvsem opažal eno stvar. To, kar se v Sloveniji konstantno prodaja, da se zmeri vsake stvari, kako ste že na začetku lepo prezentiral, čaka na zadnjo sekundo. In predvsem, kar se tiče varovanja osebnih podatkov, bom rekel, je razvidno bolj kot tehnološke probleme, vidimo osveščanje ljudi, pa izobraževanje vseh ljudi, ki imajo stik z osebnimi podatki. Namreč večina uporabnikov, ki ima dostop do tega, se niti ne zaveda, da dejansko rokuje z osebnimi podatki, da bi morali določene znanja ali določene spretnosti posedovati, ampak dejansko morajo počasih delati to bolj po domače. Jaz mislim, da če želimo to stvar, bom rekel, pri nas relativno mehko uvest, bom rekel, potem bi bilo pametno narediti nek priročnik ali nek frequency asked question ali neke primere dobre prakse, da tega, da bi skozi te postopke lahko bom rekel, izboljšali, bom rekel, ta odnos, oziroma da bi lahko tudi, bom rekel, management v podjetjih začel razmišljati, da mora ljudi šolati, da ni zdaj stvar tega, da kupili, ne vem, nek software ali pa da bomo mi vse do znega čarov pačke mrežili, ampak dejansko bomo rekel, gre tukaj za vsebino, ne pa tudi za tehnologijo. Tako da jaz upam, da se bo ta stvar še odvijati prej kot jesen, ne, ker bom rekel, če se začela jesen, bom rekel, pa tudi smo mladi tukaj in tudi tisti, mislim, da je 5. maja, ne, 15. Tako da bom rekel, maj 2018 bo jutri tukaj, jaz začno upam, da ne bojo sankcije tako hude, ne, dejstvo pa je, da bom rekel, ogromno denar bomo morali skupaj moči vložiti v izobraževanje uporabnika. Hvala. Mogoče dejansko dve zadeve. Ne? Ne omenil ta mnenja odbora 29. člen, ki dejansko in podrobno interpretirajo in bodo še dodatno interpretirali posamezne določbe. Tam 16 do 20 strani mnenje, ki dejansko, ko rečeš, v nulo razlaga določen člen ali rešitev. Tukaj bi bil ravno vezano na to vprašanje, pred časom so se dela prevodi teh mnen. Ne vemo, kako s temi stvarmi, mogoče duša ne, za sam zid, ne, oziroma za to digitalno koalicijo, ne, bi bil to izziv ravno z tega vidika ozaveščanja, ne, da bi se dejansko ta mnenja, ne, ta tri, četrto, ne, zdaj, da bi se to prevajalo. Tudi na sekciji smo že rekli, da želimo kvalitetne prevode, recimo samo ministrstvo za pravosodje ugotavlja, da je tudi sam prevod uredbe slab, mrsik je zavajajoč, oziroma če bi se z nekom
iz drugega okolja pogovarjal, bi lahko sem pa tja govorila ali pa govorila in razmišljala o različnih stvarih, ne, mislila pa, ne, uporabljala pa besedilo istega člena, ne, če imamo. Tako da bi bil to izziv, da že dejansko te tekste kvalitetno poslovenali in jih tudi imeli objavljene dostopne. Ne. Zdaj, tukaj mogoče še eno stvar bom dodal na tole vaše, bom rekel tako. Ko pride do prevoda, ki ga naredimo v Očnem hodarski zbornici, preko ga naredimo v interesno združenje, bom rekel, to stvar gleda sem kot neko neobvezojočo. Tukaj bi veliko večjo težjo stvar dala, če bi to nekdo v državno programo prevedel, pa rekel, le, takle je in pol ni več levo ni desno. Ker pa nas je veliko zgodil v Sloveniji, da ti stranka nastavno vse predaj se reče, povej mi, ki to tak piše. In tu, če imaš, bom rekel, kako ustna pojasnila, velikrat enostavno to ni dovolj. Sigurno gre to za spomanje na sodelovatno, tako da jaz mislim... Ker je bolj za eno evidentiranje, recimo neke ideje, pobude, da na koncu, ko bo Miha napisal zapisnik, pa mogoče z tega še kaj več, Dušan izvoli. Mogoče sem še predavam, še najmanj se strinjam s Aleksandrom. Prvo je tisti pogosti pregovor, izgubljenost pregovor. Ne? Sam nekaj še moramo se zavedati. Ne? Govorimo o zakonu, oziroma uredbi, ki bo veljala za vse. In moramo se zavedati, da niso v vseh podjetjih pravniki. Mi se pogosto slučujemo s državo dejansko, da so vsate ne pravniki, ne znamo brati zakonu, ne znamo se interpretirati. In mora biti pripravljena, da bi se navodila, pojasnila, ki so razumljiva tudi bolj sprošno ali bolj razumljiva. Če lahko sam glede prevodov mnenja, da so se že vedno prevajali, tudi ta se bojo, da pa vprašanje tako hitro to prevede. Ampak prevodi bojo, to bo uradni prevod. Da, ne moram pa reči, da jih bojo, mislim, da bila je komisija, ampak da pa. Uredba je pa prevedena, jaz mislim, da prevod v resnici ni glavni problem. Mogoče, mi smo tudi sami našli neki detalj, ampak to je 1% problematika, da se ne bomo ukvarjali s prevodem. Ok, gremo na A1, ne, gospod Brugger. Delno, se pravim, gre za to, da ste ukvetili recimo podjetje, ki je čezmejno, rečemo z vidika Slovenije, kar spomeni imate neke komunikacije znotraj vredne korporacije, ne, kaj se dogaja v sosednjih državah. Druga, pač to je pa moja teza, ne, glede na poznavanje tega sektorja, je pa to zahteve, ki jih ima sektor elektronskih komunikacij, že sicer po ZEKOM-u, splošni akti in tako naprej, se mi zdi, da prav na tem področju recimo security-a tega četrtega poglavja, ne, ki določa zahteve upravljalcem in obdelovalcem, da pravzaprav vse kaj že pač delate že sicer na tak način. Ne. Kako gledate pa vi na tole uredbo in na implementacijo? Ja, mi v družbi A1 Slovenija smo že v bistvu po dosedanji zakonodaji, po našem mnenju, pred uveljavitvijo regulative, vse te zagotavljali te visoke standarde varstva osebnih podatkov. Zdaj, tudi glede na to, da smo vpeti v neko večjo korporacijo, Telekom Avstrija Group, kjer smo 4 operaterji taki, ki moramo zagotoviti po tej regulativi skladnost, smo se nekak, na nekih skupnih delavnicah začeli srečevati že pred uveljavitvijo te uredbe. Že takrat, ko so bili znani, ko so bili neki pred te zadnji draft, da tam tako rečem, pred uveljavitvijo. Po uveljavitvi smo pa skupaj začeli z nekim, da rečem, z eno tako pravno analizo skupno in po posameznih družbah v okviru Telekom Avstrija Group, da smo ugotovili, kje smo skladni, kje smo, kaj nas čaka, kaj približno nas čaka, kakšen je obseg in kakšni so cilji teh projektov uveljavitve skladnosti z GDPR-jem. In kakšen je bil več, da rečemo, izplen, ravno te neke gap analiza med stanjem dosedajšnjega, rečemo, direktiva 95-46 SWOP-i, ne, kar boli že nekaj podobno? Ja, če gremo, osnovne pravne ugotovitve smo bile, da družba A1 Slovenija je taka, oziroma Simobil, preko smo bili še Simobil, da že zdaj izvaja obdelavo in varstvo osebnih podatkov v skladu z SWOP-om in da na tem področju je del teh zahtev izpolnjen. Seveda pa je potrebno še
urediti ta del, ki bi jo Andrej omenil, to so pa soglasje, se pravi spremembe, ki jih regulativa nekako daje v zvezi s soglasji. Se pravi, da moramo zagotoviti vsa soglasja za vse trenutne in prihodnje obdelave podatkov, ki so potrebne za izvajanje procesov, takih kot imamo profilirane strani vseh teh zadev. Potem so pa tu še druga pravila, recimo nova pravila so tudi na področju pogodbe z zunanjimi procesori, se pravi odgovornost, ki je bila prej avtomatsko s pogodbo prenešena nekako na zunanjega procesorja, ta odgovornost ostane zdaj po tej uredbi naša, tudi pri nas še, pa tudi recimo kar je še dodatno, je pač uveljavitev DPO-ja, se pa data protection officerja kot dodatne funkcije v podjetju, čemu smo zavezni za veljivosti pa načinov. Vi ste že zdaj imeli na nek način nekega poplačnica za varnost, bolj za ta security del? Ja, za security del smo imeli, to je pri nas bil nekako zadolžen direktor sektora za podatkovno varnost plus s podporo pravne službe. Zdaj pa to konkretno oseba dedicirana za danje. In pozicionirali ste jo kje, tako, glede na to neodvisnost, recimo? V bistvu ona je direktno, če gledamo po organizacijski schemi, direktno pod nekaj kot del vodstva podjetja, pač pomeni oblasti, mislim, z oblasti, ki sem našel samo vas. Vse k temu se bomo še vrnili. Gospod Zavrdal, če dovedemo z vidika vnudnika storitev, rešitev, tudi širokega nabora strank vaših, ki bo treba na nek način pomagati spraviti na to GDPR stran, prosto po predsedniku na varno stran rada je. Kako bomo gledati pri nas na to implementacijo, na ta proces, ki poteka? No, predvsem bi se zelo veliko strinjal s prejšnjimi sogovorniki, recimo z gospodom Tomšičem, s tem delom, da tisti, ki je že zdaj bil skladen zelo pena, ne bo imel nekih silnih problemov. Razen v določenih točkah, kot je ta recimo izvesna privolitev, za katero se pa še točno ne ve, kako se bo sploh implementirala, kaj bo v prihodno obdobje, ali bo treba za nazaj. Zato bi jaz to čist pustil. In danes to spomenem še ministrstvo za pravosodje, kaj je nekaj mogoče. Staj, kje na to tempo lahko nekaj. Drug problem, ki ga mi vidimo, je poznavanje ali pa zavedanje. Vsak mislim, da je to drugačno, neka strahovito kompleksna stvar, pa se meni vsebno vitamin. Da bom rekel tako en enostavno kuharski recept za to, kako zagotoviti skladnost obstaja. Ni potrebe po nečem, ne vem, nekih strašnih, moških, finančnih. Kaj, zavedati se moramo, katere podatke imamo, kje imamo, zakaj izberemo. Pravi, če imamo veliko pomoč v zaveščanju ljudi, pa ni, da so sposobni to prepoznati, smo naredili tukaj že po obliku 80% posla. Potem se moramo pa samo še odločiti, kako bomo te podatke primerno zaščitili, pa kako bomo skladni z zakonodajo sistemom temo, ali potrebujemo DPO-ja, kako bomo poročali za znanih incidentih in podobno. Pa kako bomo, se pravi, dajali vse informacije uporabnika. Tukaj jaz ne vidim, da je bil tak problem. Bolj problem je v tem, da potem organizacija še ne razmišlja, da bo pa nabavljala neko črno škatlo, ki bo vse stvari rešil. Tista škatla je pa nič draga, tudi če pa za moj pojem ne uporabljam. Nekaj, če mi ne vemo, kaj delamo, nismo nič naredili. Zato mi probamo, se pravi, pozaveščati, in tega tako, kaj smo pasili. Bi pa rekel, da je naša država kot taka, da ima težavo, pa ne, ne sprejete mu replika, ta se bo čez nekaj sprejelo, pa sam bo zapravo veljal, se ne bo tako. Da je problem v tem, kdo bo dejansko to izvajal. V vrhnih partijih, tu je ti lani, v smernicah o tem, kakšne znanje mora imeti, da bo piše, da mora imeti znanje z pravnega področja, pa zajti področja. Meni pa zanima, kje je naša izobraževalna sfera, ki bo producirala ta kada. Zato je moje mnenje, da bi morali tle začeti, kajti se pravi, kje so kadri, ki bojo sposobni dejansko izvajati to vredno oziroma kasneje zakon. Tukaj mislim, da je to glavni problem, pa ne samo
pa ne samo pa GDPR, ne, tudi mogoče pa kakšnih drugih direktiva, ki so trenutno prišle, bomo prišli do popolnoma ne. Ok, Andrej, Andrej Stajič iz informatike, kako pa prvo zgledate oziroma doživljate tudi z vidika strank, ki jih imate, ne, kakšno je stanje, kje vidite probleme, težave? Ja, če rečem znotraj elektrodistribucijskega sistema, ker smo mi kot hčerinsko podjetje zadolženi za kot pogodbeni udeleženec podatkov za del IT storitev, ki jih oni upravljajo v svojem delu. Moram reči, da so se v podjetju dokaj zgodaj zavedali te uredbe in so že lani začeli z analizo stanja in preverbo tistega, kar že so delali do danes na področju varstva osebnih podatkov. Zdaj, problem sistema, ki smo mi, ki je razložen nekje od 67. leta, obdelujemo podatke, da je relativno velik legacy sistemov, ki smo jih sicer v predlanskem letu začeli zamenjevati, vendar tukaj pa nastopi ena zadeva, da GDPR uredba ni globalna zadeva, zato so multinacionalke, kot je Microsoft, IBM, pa tudi druge, razen SAP, ki je evropsko podjetje in je verjetno tudi to kot konkurenčno prednost izkoristilo. Relativno pozno se je začelo odzivati na to. Mi smo že lani recimo pozvali vsaj dva od teh, ki sem jih navedel, da nam da določene produkte povejo, kako bojo reševali določene zadeve, predvsem recimo pravico do pozabe in take stvari. Ne. Pa do danes uradnega odgovora, čist takega, ki bi rekli 100 verzij in to naprej. Dobivamo pa nekaj neuradne odgovore, ki so po zame zaskrbljujoče, ker predvsem, da se bojo prvo reševali zadeve, ki so v oblaku, ne. Se pravi storitve, ki jih te funkcionalke ponujejo v oblaki, bojo prve rešene, ne, in pol bojo gledali, katere verzije so verjetno največ razširene v Evropi, pa bojo pa tiste popečali, ali pa prilagodili, ali pa dali nekaj navodila, kako se jih rešiti in tako naprej. Tako da tukaj, bom rekel, upamo, da bojo zdaj te odzivi, da se zdaj preko to kolo vse hitreje obrača, da bomo zdaj začeli dobivati nekaj jasna navodila od teh podjetij in da bomo pač te rešitve upeljevali v naše rešitve. Druga zadeva, ki se mi zdi, mi smo v Sloveniji v zadnjih 20 letih, se tisti starejši se spomnite, imeli že dva taka projekta, ki so bili na datum, pa na uro, pa na minutko, sekundo, leto 2000, pa uvedbo evra. Ne. Da je pri obeh dveh teh projektih, po mojem, preko spolminu smo začeli precej zgodaj o tem pogovarjati. Tako nasplošno, vodili so tudi preko razno razni svetovalci in tako naprej. Za leto 2001 smo že tam 97, 98, ga se takole resno pogovarjali, ne, kar pomeni, da zdaj zamujemo približno leto pa pol. Za projekt evra pa vemo, da je v bistvu cela neko država bila dedicirana temu, da so se testi prihoda in tako naprej, predvsem v finančnem sektorju delali meseci, mesece naprej, da so se podjetja pripravljala in tako naprej. Tega jaz trenutno ne čutim, lahko da nisem več tukaj vpet v določene segmente, ampak se mi zdi, da je zdaj to vsak malo po svoje, da te iniciative, kot je mogoče tudi današnja, manjkajo. Ne. Tako da, v tem smislu bi jaz rekel, da to, kar nas čaka, zelo podobno, podobno tem dvem projektom, ki so bili v zgodovini, da se bomo jih mogli podobno lotiti. Se pravi, res zastavica mora padeti takrat. Zdaj, ali to vse s tehnologijo ali s procesi, z nekimi internimi akti, pač to bo verjetno vsak reševal po svoje. Ker, tako kot so rekli kolegi, tehnologije verjetno ne bojo mogli rešiti čarobno palčko vse v enem letu, ampak s pametnimi procesi, z nekimi omejitvami, nekimi jasnimi navodili za poslednjimi kasneje kontrola, bo to verjetno večini uspelo. To hvala za enkrat. Zdaj smo nek tak prvi krok, neke teme smo odprli, neke pojasnila, želim to kaj vprašati, kaj povedati, kakšno svoje mnenje, kakšno svoje izkušnjo v tej točki. Jaz bi mogoče vprašala gospoda Tomžiča, kot predstavnika informacijskega pooblaščenca, koliko je organizacij, ki se na vas obračajo že s konkretnimi vprašanji glede implementacije GDPR?
dobivamo posamezna parcialna vprašanja, na katera poskušamo odgovarjati, večinoma pa k sreči grejo prek združenj. Tako da združenj smo obravnavali že 10-20, tako da od takih okroglih miz, do nekih skupnih dogodkov, do sestankov, tako da združenj 10-20 posameznih vprašanj, pa zaenkrat niti ni toliko veliko prostorov parcialnih posameznih. Jaz bi pa vprašal v bistvu z področja izobraževanja, koliko sredstev oziroma sploh, ali je bilo sploh karkoli namenjeno v sistemu izobraževanja, da se recimo izobražuje nov kader na področju varnosti, kibernetske varnosti in hkrati velika, no, da se ta kombinacija se pojavlja v kakšnem programu, ali to sploh obstaja, kje, ali je to zgolj izobraževanje v v prostem času, oziroma te podjetje na poti in se izobražuješ, zanima, če na koga koljeno. Tukaj recimo na sestanku sekcije, no, tam, kjer je nekako padla tudi ideja za ta dogodek, sta bile obe računalniški fakulteti, ne, Ljubljanska, Mariborska, predstavniki vrstoslovje, recimo, ne, ni bilo na to temo TPO-ja, ne, so bili vsi na nek način se zavedajo tega, te priložnosti ali pa zahteve. So pa seveda vsi ob teh programih, ki jih že izvajajo, ne, se pravi kakršnekoli novosti, k temu bodo pač učinkovali, ne vem, čez toliko in toliko let, ne. Tako da tukaj verjetno je to eno širše vprašanje, ne, ker je GDPR samo mogoče ena dodatna vzpodbuda, ne. No, istočasno se dogajajo tudi drugi normativni projekti, recimo ravno zakon o kibernetski varnosti, ne, kritična infrastruktura in tako naprej, ki vsi na nek način naslavljajo iste zavezance ali pa enake, ne, in tudi pričakovanja so marsikje, mogoče statusno in to se kakšne stvari razlikujejo, ne, ampak v vsebini so pa tukaj nekje, ne. Mogoče kar mi zvarem gospod profesorca. Ja, hvala lepa, ne, da bo zavši, so potrebne za organizacijske vede, lahko kot gospod Antončič povezal vsaj inženir, da bi bilo nam znano formalni programi, to vrstni, zaenkrat ne ostavajo. Ne, so informacijski, so pravni, kombinacija pa zaenkrat še ni, vendar žal pač smo na visokošolskih inštitucijah zavezani pač tem postopkom priprave novih študijskih programov. Spravo mi, če danes začnemo tak program pripravljati, bo to, da razpišemo pač študij na tem programu, če rečem dve leti vsaj, potem pa, da se jih še izobrazi pa še toliko več. Tako da verjetno bi, torej, mi vidimo potrebo, da bi bilo treba hitreje se pravi ali vzpostaviti neko certifikacijsko mehanizem ali kakorkoli, se pravi, da bi vsaj ta prvi val potreb po teh kadrih nekako obražili sistemsko, pa sigurno bi bilo treba razmišljati v to smer. Koliko DPO-ja bomo rabili v Sloveniji? V Sloveniji? Če gledamo z vidika, da so javno pravne osebe zavezanci vsi, da so tudi obdelovalci, recimo, pa še tiste kategorije, dejansko, ki so dodatno omenjene, pač moja ocena, da je zavezancev, to pa ne pomeni, da je tukaj DPO-ja v vseh skupni, da nekje 3500, pa še kakšne zdrave. Ne? Vemo, da je teh proračunskih uporabnikov 2800 pa nekaj, potem imamo gre pa zdaj že v definicijo, ki bo zvob 2, ampak izhajam iz definicije, da so vdjeval v ta sklop organi državne uprave, lokalne samouprave, izvajalci javnih pooblastil in izvajalci javnih služb. In dejansko pridemo tle nekje 3500 plus, ne. Zdaj pa, koliko pa, če spet špekuliram naprej, ne, tako kot smo prej mimo glede so dotaknili, kako recimo A1 gleda na premestitev te funkcije DPO-ja, ne, ki ni nujno full time, ne, bolj je pomembno, da je prava oseba na pravem mestu, je pa seveda
če vzamemo recimo pri državni upravi neko skupno infrastrukturo, ne, ki obstaja, storitve, ne, je tudi možno, da bo nad to infrastrukturo in potem seveda za vsa ministrstva je neka skupna funkcija DPO-ja. Recimo, ne vem, če sem že kar konkreten, ker tudi danes moram biti tukaj, ne, recimo sektor za informacijsko varnost, ne, in lahko v tej funkciji. Ampak seveda ob spoštovanju problemov ali pa vprašanje, ne, umeščen tam, kjer je zdaj, glede neodvisnosti, tako kot je A1, ne more biti to šef informatike, ne more biti database administrator, ne more biti ljudje, ki so v konfliktu interesov. Tako da, ne vem, tisoč plus. Dobro, to je vprašanje, ne, ker ti nekako pač zelo. Drugi je bilo že povedano, da ravno kadri, ki so multidisciplinarni in znanja, iz relativno dobro znanja prava in informatike, ne, vidite, kadro nije odjasno, kako lahko sprožati. Nekje, ena stvar so formalne izobraževanja, druga stvar so pa usposabljanja in potem tudi certificiranja. Vemo, da se že pripravljajo firme, da bo izvajali outsourcing, ne? Samo treba tudi na to paziti, koliko pravila uporabe tega, kakšna vloga ima tega. Ne? In tretja stvar, jaz mislim, da bomo to usplošiti, ena prilika bo ne, da že zdaj povabi po tega, no, povabi bo 4. junija bo na gospodarski zbornici forum za digitalne koalicije in tam se bo dali inicijative po veliko stranko države, tudi minister, prilika in tako naprej. In dan lahko sprovno inicijative, recimo za organizacijo teh usposabljanj, za kažovalčarski sistem, da se vsaj delno sofinancirajo usposabljanje te. V glavnem moramo začeti z tem postopkom za usposabljanje, ker meni se zdi, da bo to ključne za prilagajanje podjetij GDP. No se, mogoče, sam da mislim, da je tole, kar je zdaj rekel Dušan, ne. Ja, sem zdaj da povem prav, ne. Ampak tako kot Dušan rekel, v IT imamo že danes pomankanje kadrov, ne. Kje bomo našli zdaj novih 1000 strokovnjakov v 12 mesecih? Uspijem, ne, ti. Jaz mislim, da je, predvsem mislim, da je smer, sam trenutek, kot je bila nakazana, ne, tudi moja izkušnja, ne, jaz sem postal DPO marca 1980. Tako so rekli, prvi v jugi, ne, na tem področju. Neko kombinacijo nekih znanj, izkušenj iz obrazbe, usposabljam se živo. In vedno je bilo vprašanje, ali pravnika nauči določenih IT veščin, ali IT-ovca določenih pravnik. Ne. Najboljše je to oba. Se pravi, da oba imata nek interfejs na drugo stran. In dejansko, zdaj že pripravljam teren za naslednji krok, ne, te izkušnje iz 27.000 ISO, vprašanje odgovornosti, se pravi nekih varnostnih forumov, skratka vprašanje nekih kolektivnih odgovornosti v sklopu neke organizacije za področje informacijske varnosti, kjer je seveda nekdo vodja. Ne? Tudi DPO je lahko kolektivni organ, to ni nujno ena oseba. Ne? Se pravi, da je neka kombinacija ustrezno umeščenega pač, se pravi, pravnik, informatik, se ni važno, kdo je pač tisti, ki je vodilni, in potem pač neka ekipa, ki sodeluje in skupaj dejansko zaokroža to vsebino, ki je naložena na DPO-ju. Tako da mislim, da tudi razni programi usposabljanja in certificiranja, ker zunaj seveda trg je takoj reagiral, ne vemo, kje so najbolj gajstniki, ki se poslavljajo iz Evropske unije. Ne? Ki producirajo standarde, pa tudi to, ne, certifikat. 5 dni dobiš DPO diplomo za nastelo že z okvirjem. Tako da dogaja se mrsikaj, ne. Je pa še enkrat, treba izhajati iz nekih dobrih izkušenj in tudi tukaj jaz ne bi sam sebe prihiteval. Ne. Se pravi, toliko na nek način je zavezancev, toliko je tudi seveda bo potreb, ne. Tudi pojavljajo se že možnosti nekega zunanjega najema in tako naprej, vse to seveda bo aktualno, ne? Ali pa je zanimivo, ne? Je pa na nek način bo pa najmanj situacija, da bo pa res neka oseba v eni osebi, ne? Ki bo informatik in pravnik, ne? To bo pa res redko. Konec koncev je tudi informacijski pooblaščenec, ne? Ali pa varuh človekovih pravic je zadnje, ne vem, 30-40 ljudi, ne? Ki pač to funkcijo izvaja. Ne? Tako, mislim, da bi morali v to smer razmišljati. Je pa
ključno to, da, da pa mora biti ta pozicija neodvisna, ne? Se pravi, to je mogoče tista, mogoče ena večjih ovir, ne? Kako to umestiti, ne? Tudi miselni, psihološki. Tudi vem, da tudi na dnevu masno osebnih podatkov, ki je informacijska povlačnika nekaj na to temo, te dileme odprla, je bilo, so zelo tako zanimivi odzivi, ne? Glede na nekaj predstav, tečene okoli, recimo, poglede. Ne? Hvala sem samo to dodati, ne. Zdaj smo že prej rekli, tisti, ki že zdaj izvajate zvok, ne bi smo imeli večjih težav pri izvajanju uredbe. Tako da, ne na zadnje, kako pa, kdo je pa danes odgovoren za osebne podatke pri vas? Nimate nobenega, ker če ga nimate, pa ste že zdaj v problemi. Jutri ne boste samo še malce večjih težavah. Ne na zadnje, že danes morate imeti nekoga, ki skrbi za to. Ne? Mogoče to ni personificiran DPO, ampak je porazdeljen, ampak ne na zadnje boste ga mogoče formalizirali, ampak ti ga že dan danes na nek način morate imeti pravzaprav. Ker če ne, ne gledajo na to odgovornost podatki. Drži pa to, kar je Marjan rekel, težko ga bo mogoče nekje pozicionirati, težko bo izogniti se konfliktom interesov. Treba je priznati, uredba v resnici nima nekih olajševalnih okoliščin za mala podjetja. Veliko je bilo govora, kako bi morala obstajati izjeme in olajšave, pa v resnici jih praktično ni. Neka izjema je pri evidencah, pa še tista je tako napisana, da se na njo skoraj ni za zanašati. Pa če pogledate skoraj nekih izjem, tako da je mala firma, ima skoraj iste dolžnosti kot velika firma, mogoče malce manj dolžnosti glede ocene učinka in tako naprej, ampak v štatu mora kar veliko spoštovati, ampak še enkrat, ni tako dramatične spremembe glede na zvok. Po zvoku morate odgovorno imati podatke. Ne? Nekaj tijelc ne more pravnih vprašanjih reševati in obratno. Že zdaj ste morali nekako ta znanja iskati. Se bo pa vredno to zdaj malce personaliziralo ali po nekaj kolegijski organ postavilo. Vedno obstaja tudi možnost, ki jo daje uredba, da ta oseba opravlja tudi druge naloge in storitve, oziroma zadolžitve. In v javnem sektorju je zelo verjetno za pričakovati, da tisti, ki so odgovorni za IZ, bodo najbrž tudi še za osebne podatke, tako da nekega bohotenja delovnih mest najbrž da ni za pričakovati. In pa seveda možnost se bo pojavila tudi, Marjan, tudi vprašanje, kje so nove poslovne priložnosti za ponudnike storitelja, tudi izpolnjenje storitev DPO-ja na zadnje. Se odvetniške družbe, svetovalne, certifikacijske, revizijske hiše, bodo to najbrž vzeli kot dodatni nabor storitev. Vse mala firma je na zadnje, tudi svojega odvetnika nima, ne? Konc koncev, ker ne bo zdaj, ga bo pač najemala. Še kakšno? Prvo zvedi s tem vprašanjem. Da se strinjam, da recimo obdelovalci zdanje vseh podatkov ne bojo veli večjo problemo s tem. Vprašanje je, ne obdelovalci, upravljavci, vprašanje je, tam, kjer imamo obdelavci, večjo število mehnih podjetij, ki so naši obdelovalci. Z njimi imamo pač nekoga obdelovanja vseh podatkov, to so mehna podjetja, ki doslej v funkciji DPO niso razmišljala in zdaj vprašanje, ali moramo mi v njihovem imenu o tem razmišljati in se mi odločiti, ali pač izpolnjuje kriterije, da obsežno in kako pač že piše obdelovanje vseh podatke. Tle so glumajna podjetja, ki delajo recimo v javno upravo, ki bo zdaj naenkrat verjetno morala eliminirati DPO-ja, oziroma že kakšno je te vaše mnenje o tem? Recimo, jaz se sprašujem, kaj so ti kriteriji? Kaj so ti kriteriji? Tam so eni guidelines, so, kjer bi so tako napisani, da bolj podrobno mislim, ne možete računati, da bo kaj bolj podrobnega, kot so ti guidelines. Dvomno, da bo kaj bolj podrobnega nastavljena. Ampak mala podjetja, ki ni bilo storitve drugim, tam so tri kriteriji, ki so vendar relativno jasni, da mora biti da to javni organ ali telo, nižo sodišča. Potem, če izvajate sistematično obdelavo osebnih podatkov, predvsem z vrednotenjem nekaterih vidikov, in če imate posebne vrste podatkov, glede zdravstvo in podobne. Tukaj se relativno da najti vsakoga ali je ali je. Sam javni organ ali vsi njegovi obdelovalci? Ne piše vsi njegovi obdelovalci. Ne piše, se pravi, piše, da obdelovalci včasih še mora imeti DPO-ja. Ampak kriteriji in trije so isti za oboje. Če je to njihova osnovna dejavnost. Ja. Ker če dela za javno, je vse za vse. Vsemo en obdelovalc, ki nudi softver 200 osnovnim šolam, verjetno bo moral imeti DPO-ja. Ja, pa če nudi samo eno bolnici, enemu kliničnemu oddelku. Tipičen obdelovalci, ki sploh ne mora razmišljati, se zelo zelo čudo, ko vam bomo mi potem vprašali. Se je obdelovalci? Se je upiral temu, da bi se s tem ukvarjal. Gre za
vprašal lahko, gre za to, da takoj, ko gre za kategorijo podatkov, ki se tretirajo kot high risk, se pravi biometrični podatki, zdravstveni podatki po defaultu, tudi bi so bolj obskurne stvari, kot so recimo portali za spoznavanje, kjer lahko pravzaprav je opredeljena recimo seksualna orientiranost. V vseh takšnih primerih, kot jaz razumem, prebiram pa ameriško literaturo, se pravi velikih podjetij, korporacij, ki se pripravljajo na enoten GDPR, slednji pa vseh predvidevajo takšnih podatkih, predvidevajo DPO. Ja. V vsakem primeru, da če spet to recimo evidentiramo kot neko odprto vprašanje, ne, dejansko, kot je že Andrej rekel, v nekih prvotnih besedilih recimo so bile te SME, ne, strene mala podjetja, pa so z nekimi številkami, ne, zdaj se dejansko sem pri tej evidenci uporablja, tale 250, v nekih prvih tekstih uredbe je bilo to 250 številko kar nekajkrat naj. Ne. Vsaj zdaj 250 za Slovenijo, in to je ta problem, kaj so male srednja podjetja, v Sloveniji 250 že firma. Ampak ja, zato, ker je Dušan rekel, da bo digitalna koalicija, da ne bodo sem evo, lepi nasmeh in ne bo še eno tako malo kislega grozdja, ne. Tud, recimo, da pač ministrstvo, ki je pristojno, da pač pogleda, ne, kaj se da narediti pri ZVOP-u 2, ne. Dejansko se da skokaj na to temo narediti, ne, in potem pač tudi mogoče reši ta problem, ne, ne sem mogoče pri tebi ložil še pri kakšnih, ne, ker dejansko se imamo tudi, ne, moja priljubljena tema je sicer ena iz Vdaga, ne, tudi tam, ne, vrtec zavezan k vsemu, ne, tam je ravnateljica, računovodkinja, če sploh, potem je pa osebje, ki izvaja dejavnost, ne, pa da se ukvarja za notranjimi pravili pa tako naprej. Mislim, imamo takih cvet koliko, ne, tako da mogoče bi tukaj pač še to bila ena taka pobuda, ne, da se premisli glede na to, da se zakonem, te stvari so se še začeli pisati, kje se da biti kaj bolj določen ali prijazen ali racionalen ali kakorkoli, brez da zgubimo recimo to osnovno rečemo zahtevo iz uredbe. Zdaj, tukaj smo se že zdaj malo dotaknil tega vprašanja obstoječih nekih praks, ne, tako v ZVOP-u, recimo, ali pa na področju, kjer so zahteve, ki so, kot so elektronske komunikacije, recimo, enako bile pogotovi za bančni sektor, da ima enkog svoje regulative, še več zdaj prihaja, ne, ki vse se nekako v določenih segmentih premika v to smer večje odgovornosti, transparentnosti, tudi sledljivosti in tako naprej. Zdaj me zanima, recimo, oblačence že do zdaj, po mojem mnenju, peljo to odlično kampanjo, ravno pozaveščen v smislu vsako leto na posebno priznanje tistem, ki so šli na ta certifikat upravljanja informacijske varnosti. Kako vidite, recimo, vi ste že prej malo nakazali, se pravi, ravno to vprašanje dosedanjih ukrepov, recimo informacijske varnosti samega sistema, ne, kaj bo tukaj dejansko treba sploh nadgraditi, no, kje bi te razlike. Recimo kot neka istočnica, ne, revizijska sled naj bila zdaj zelo taka zanimiva zahteva, ne, neko obvozlišče, iz katerega smo kot nek lakmusov papir, če to imaš, ne, ta peta točka prvega odstavka 24. člena, če to izvajaš, imaš, si ok, če ne, je pa v bistvu brez veze, kaj delaš. Ne. Zdaj, nekateri so mnenja, da ta uredba nima takih doslednih zahtev, jaz pač mislim, da vse navedbe teh potreb po dokazovanju, ne, in teh je, sem jaz posrčal, je 28 zadetkov, ko se zahteva dokazovanje, ne, mora biti sposoben dokazati. Kako te stvari gledate? Ravno ta zagotavljanje sledljivosti, dokazovanja, pa ne mislim, sem pri obdelavi tudi pri tej organizacijskih zadevah. Mislim, vsekakor, če bereš uredbo, pa če si ti predstavnik enega mehkega podjetja, ki ima relativno malo dogodkov na temo osebnih podatkov pa povezanega varstva z njimi,
si lahko mnenja, da to ročno vse se da narediti z nekimi organizacijskimi predpisi, pa z nekimi ročnimi aktivnostmi. Mi smo ugotovili, da če mi hočemo to narediti tako, da bo v redu in da bomo tudi neko, relativno varni pred kaznimi, relativno varni pred nekimi zlorabami teh podatkov, da moramo iti v neko nadgradnjo sistemo na tak način, da, da bodo ti sistemi povezani, da bo, da bo nek centralni sistem, ki bo skrbel za to, kje so, kakšne soglasje so uporabniki dali in kakšne aktivnosti na osnovi teh soglasje so v sistemu bile narejene. Kot ste rekel, sledljivo za nazaj, se pravi, kdo je dal, kdo je ukazal nekaj narediti, oziroma na osnovi česa je bila narejena neka aktivnost v sistemu, tako da se to da rekel, na nek daljši rok tudi zagovarjati v primeru pregledov. Zdaj, kar je pri nas problem, je to, da, kot je že kolega Stajč omenil, relativno veliko je nekih legacy sistemov. Nekateri sistemi so v fazi tega, da jih v naslednjih letu ali dveh damo ven, zato ker pripravljamo nov sistem za te nove BSS, se pravi računsko CRM sisteme in te zadeve. In tako da v vsakem primeru nas bo GDPR dal dvakrat, zato ker gremo na legacy sisteme in moramo potem ponovno v roku največ dveh let na nove sisteme. Tako da, za nas pomeni to kar velik vpliv in tudi kar nekako računamo s tem, da tudi veliko dela po sistemih, integracija posameznih sistemov, implementacija novih sistemov. No, vse mi tukaj eno vprašanje, kako se ljubimo postavljene. Ali je to mogoče odgovornost razvijalca programske opreme, ne? Če jo prodaja v nekim legitimnim pač, teritoriju EU, ne? Ki bi se velja, da je že dobro ali to vedno. Kako smo legacy sistemi, ki imamo do supportnikov? Mi se pravi, oni še vedno skrbijo za skladnost tega softvera. In vedno, da s tem softverom vi upravljate osebne podatke. Obdolujete. Ali je to potem naloga razvijalca, da zagotovi skladnost ali ne? In če, bo, če pač prije do neskladnosti, ne? Če se pokaže, da vi kot uporabnik te programske opreme ne morete zagotoviti skladnosti, da je to vaša odgovornost, vaša kazna njihova. Ne? Se da prenesti na njega. Mislim, sigurno je vaša, ne? V osnovi, bo v reku, bo pač gospod Tomšič za vas, pa vas odpali. Ampak ali lahko to odgovornost prenesete na njega, zaradi tega, ker ni zagotovil tega? Zaenkrat ne. Ja, ampak to je tudi ena stvar, ki bi jo po mojem mogla biti višja v glavi. So predvsem bolj stroge kot pri zvoku. Zvok je kratek člen, ki pravi pisna pogodba za pogodbenikom, pa ni konkretiziran dogovor o varnosti prej. Po novem pa vaši pogodbeniki, ki boste najemali, imajo tukaj neke obveznosti, ki jih mora izpolnjevati naprej. To je vaš interes, da se pogodbo čim bolj zavarujete. Že sama izbira je v bistvu od vas spet na žalost na upravljalcu, da izberete zaupanja vredne neke ponudnike in kup enih zahtev uredno bo treba prebiti v ustrezne klauzule v pogodbah z njim. Eno od njih so tudi recimo določbe o tem, da ne najemajo podizvajalcev, brez da vas obvestijo, pa vas mogoče vas spravijo neko kršitev, da bi vedeli. In pa seveda tudi lahko se zgodite klauzule glede tega, da može spoštovati to, kar vam nalaga uredba, sicer pač ne boste mogli nič dela z njimi. Tako da je malce tesna situacija, ampak vas GDPR malce sili v to, da sortirate dobro stavih na nek način in po drugi plati prinaša certifikacijo, ki jo bodo vredno nekateri ponudniki storili priložnost, da se to kaže v okolju konkurenci in da dvignijo zaupanje v svoje storitve, v smislu z BKNS, ki imamo certifikat, ne pa tisti, ki vam bodo prodali neki, ki na kar boste vezani 10 let in že v štatu ne boste zamestili za to. Ampak kaj nekaj pa pri te certifikacije, to nekdo bo to kreditiral in to naprej? Vse bo vzpostavila schema, mehanizmi s časoma, ja. To mora biti. Ja. Ne pa maja 28. Gospod Gospar. Jaz bi tako rekel, ne, vsi skrat sled po te stvari programsko prejmo početi, da probam, jaz, mi smo tukaj največji podobnik množičnih poročnih v Sloveniji, bom rekel, ono kaj veritetski delaš, kar se tiče smeti, vode, ogrevanje, pitne te stvari, stvari komunalno podjetje, ko smo pocali. Ne. Tam se tudi recimo par problema pojavlja. Ena stvar je to, rekel, da programsko prejmo smo te stvari vse rešili, da vsi skrat sled obstane, navodila smo dali, pravila igre smo dali.
Žal, veliko ljudi v praksi, da se uporabniki tega ne držijo. Spravi, da te stvari pač delajo manj po domače. Bomo tukaj mogoče en drugi izziv dal, ne? Recimo tukaj na ZVT v novem varstvu vseh prostornih zakonov, oziroma tem direktivi evropski, bo potrebno pridobiti soglasje. Jaz si recimo ne znam predstavljati, kako bo nekdo, ki pravi javno gospodarsko službo, spravi zagotavljanje vode, voz smeti, ki jo mora upravljati tudi, če ne dobi plačne, kako bo dobil to pooblastilo od tega, ki jo mora račun poslati. In kaj se bolj zaključil, da reče spredam, soglasje? On ne sme več računa poslati, gledajte, da se... Ni nobeno spremenbo v resnici, ljudje soglasja, strože za tere se prevede dokazljivosti soglasja, pa tudi prostovoljnost in tako, ampak če imate drugo podlago, druga podlaga ustrezna. Okay. Pa tukaj ni tako. Jaz mislim, da je tukaj bolj problem v grajeni zasebnosti, nekaj ponovat se pridobivajo podatki v datnih strankah, ne znam, ki jih sve napojete. Ne. Oziroma z občinskih nekih registrov. Ne, ni dovoljeno, da se ne pridobivajo. A, ne. No. Ne. Ostat. In problem je v tem, in problem je v tem, da tam dejansko ne... So ne zaželi. Oni ne znajo ločiti, oni ne znajo ločiti tega dela, ne? Da bi dejansko samo nosilce ven nekako spetrirali, kar dejansko je tam problem te prave. Ne? Ampak da dejansko pošlje po neko celoto privarstvo ali novo ločiti, ne? Potem je pa veliko samo komunalno. Imate stopo tega, ne? Ne. Ok. Če imate pošlje komunalno dobiti, ne? Bi to ne vzal. Komunalno dobiti tega, da stopa nima. No tukaj je... Kako bi dobil podatka tem, komu bo izračunalo? Na fazi gre vprašati. Govorimo o vodi, govorimo o smeti. Recimo, če govorimo o vodi, je stvar enostavna. Takrat, ko dobiš priključek, možeš plačati, da boš vzamel štev vzdolj. Pri smeteh delamo z GPS ima akcije, ko se gleda, kje smetarsko vzela stojijo in potem grejo izkuc na vrata, dobro dan, da se z njim nosi s tem naredili. Tako da tukaj so problemi, ki bi si grozno želeli pomenali, če bi lahko bržli do CRP-ja, zato da bi stvar skupaj, zdaj se celo zgodila, pa reč, mogoče bo rekel čisto druga zgodna kota. Recimo, ena komunala je zdobila dva meseca nazaj kazni, ker je premal zaračunala po CRP-ju, se pravi, za približno 600 oseb premalj takse za obremenjalno okolje, ker je za 600 oseb premalj zaračunala, ker ne ve, kjer je 600 oseb manjka. Ker za CRP-ju ne more. Tako da CRP-ju, mislim, da to druga tema. Ne, CRP-ju ne more, to so občinski. Ja, no, občine ne da tega. No, mogoče, če sem tukaj bo jasno, ne, ker se tiče tem podlag za zakonito obdelavo, pač nekih sprememb ni, ne. Je zapisano drugače, ne, zdaj smo tudi to zelo strukturirano, 8, 9, 10 člen, 12 člen, zdaj pač to vse v tem 1.6. členu, so pa posebej urejeno še v dveh členih, gremo vprašanje teh privolitev, ne, zdaj so vlasi, vprašanje otrok, so vlasi staršev, tako da tukaj absolutno imamo mnogo bolj na nek način transparentno urejeno situacijo. Ne. In tudi ta razmejitev, da pač za izvajanje, recimo, če zovemo kar državo, ne, in tudi te njenih funkcij, bo treba zakonska podlaga, ne, tudi so izključene te možnosti privolitve ali pa pogodbene podlage in tako naprej. Tako da mogoče je sad tukaj, tako mi grede, ne, a imate občutek, da je tako, kot ste mogoče gledali, najbolje, ne, sigurno najbolje mrene, da nova uredba dviga pravice posameznika, izpušča, in na drugo stran, dviga te neke zahteve do upravljalcev, delovalcev, govorim zdaj na prazdečnem ostanju. Kakšno je vaše mnenje? Mislim, z našega vidika dviga oboje. Dviga in pravice in obveznosti, prinaša nove pravice, pravice do omejitve obdelave, pravice do pozabe, pravice do prenosljivosti podatkov, izvoženja pravica. Z vidika obveznosti upravljavcev v bistvu ukinja prijavo v centralni registr, to je ena dobra novica, prinaša pa nekaj več obveznosti, ocene učinkov in tako naprej, širi kataloge tudi na pogodbene obdelovalce, to je pomembno za kontakt, tisti, ki imate svoje pogodbenike, idete pocukat, ker oni bodo morali tudi svoje evidence, dejavnosti vzpostaviti, torej popis, kaj sploh počnejo. Tako da, kar se mene tiče, dviguje oboje. Z vidika nas kot upravljavca, oziroma tem baz podatkov, ja, dviga oboje. S tem, da je tukaj zelo važno, kakšna bo vzpostavljena percepcija uporabnikov oziroma subjektov glede dajanja teh konsentov, glede potrebovanja tega in kaj bomo na osnovi tega lahko delali. Namreč uporabniki na eni strani zahtevajo, da mi da jim dajemo prilagojene ponudbe, da jim dajemo personalizirane ponudbe glede na njihovo uporabo,
Po drugi strani se bojim, da ne bodo tok z lahkim srcem dali ta soglasje. Jaz bi se navezal na tole zadnje. Sreda, oboje se dviguje, ne? Bi se pa navezal na to problematiko, da si radi uporabljam to digitalizacijo. Ne? Meni malo skrbi, da bo ta uredba v Evropi to zavrla. Ne? Zadnji sem bil na eni konferenci, ki je gospod Koprivnikar vehementno razlagal, kako bo zdaj razno razne evidence dejalo v oblake in bomo to vsi uporabljali, da majhna srednja podjetja to uporabljala za neke nove storitve. Zdaj, glede da se to vse vedno nanaša neke končne stranke, ki plačujejo to in da bo verjetno med temi podatki najbolj zanimivi tisti, ki so vezani na osebne, si jaz to izredno težko predstavljam, glede da za vsakega polgodbenika boš mogel imeti tu na tretje, zdaj ne vem, izvoziti nekaj v oblak države, ali pa država bo dala nekaj za to, da bomo pol vsi delali neke analize ne vem, gibanja ljudi po trgovinskih centrih in tako naprej. To zna biti dosti zanimivo ne? In tukaj zdaj, to razmerje, oboje je šlo gor, ne? Zdaj, nekaj bo moglo padati dol. Ne? In jaz mislim, da prav na področju teh digitalnih storitev novih bo padlo dol. Ne? Ker jaz se ne predstavljam, da tiste firmice, recimo v Sloveniji je saj ena uspešna, kakor vem, ki delajo na te fitness programe in potem zbirajo kupe enih zadev in potem to še znotristi menjajo te podatke med samo, kako bo to uredil, glede so to ponovati neki globalni servisi, ki uporabljajo še neke umetno inteligenco, ki je nekje v Ameriki in tako naprej. To bo zelo zanimivo, kako bo se to spremljali in reševali. Tako da, ta bi rekel, uredba nekako podira pa to željo Evrope po napredku, po digitalizaciji, po odpiranju, po komunikaciji. Bomo videli, kakaj bo praksa na koncu. Če se ne... Mogoče se ne repliko na tole, ne? Dve kreativne navise, ne? En zelo lep primer je iz Estonije. Estonija je bila država, ki so jim Rusi, ko so zapustili Estonijo, ukradili vse registre, vse evidence, vse baze, v bistvu se je žit prazne. Se mogo vse postavljati od nule. Zanimivo je, da so imeli svoje izgovine, potem referendum, ki so se mogli ljudje odločati, tehtati med tem, ali so bolj za varovanje osebnih podatkov, ali za bolj za moderno digitalizirano državo in tam so se na referendumu odločili za to drugo, da so bolj za to, kakšno moderno državo in ima izredno veliko storitev, predvsem za svoje državljane, ki pri nas že pri obstoječem zlotu to skušava nekaj čist. Mi zanimljajo, kako bo ta uredba delovala na njih. Druga stvar je pa tisto, kar se tiče Koprivnika, mi se veliko menimo o open data konceptu. Dejansko je tudi naše pričakovanje, da bo država odprla baze podatkov, ampak zatem, da se pa pazi o varovanju svojih podatkov. Se pravi, govorimo o odpiranju evidenc podatkov, ampak depersonalizirani, kot meni, brez osebnih podatkov, brez statističnih podatkov, agregiranih podatkov, kot meni, bote je sigurnost, pripravljali ste varnostne liste in tako naprej, kar mi podatki, ki bomo lahko nastopali za izdelavo raznih aplikacij, apps in podobno, bodo depersonalizirani. Ja, jaz sem hotel samo reči, da v bistvu GDPR soglasja kar natančno opredeli. Ne, in so bodi si afirmativna oziroma pač informirana osebna, recimo kot so klasični checkboxi, in eksplicitna soglasja, ki se delijo pač na dva, to je se pravi eksplicitno soglasje staršev pri obdelovanju zdravstvenih ali drugih podatkov otroka in pa ekspliciten konsent pri obdelavi vseh special categories of data oziroma specialnih kategorij, ki jih pa GDPR kot takšen tudi natančno definira. Tako da jaz mislim, da kakšnih bližnic tukaj iz tega stališča ne bo mogel biti. Ne? Tako da pravzaprav vsak, ki podatke obdeluje, potrebuje konsent takšen ali pa drugačen. No, ne bo natančno, potrebuje vsak konsenta, afirmativa. Ampak je šest. Ja. Privolitev je samo ena od šest, da ne bo ne sporozumno. Mogoče, če počas gremo proti nekemu, ne vem, zaključku, ne? Rekli smo, da smo pokurali že dobro leto in tako naprej.
nekako ugotavljamo, da se ta 1906 do 18 bliža. Kakšno imate, nekaj smo sicer odaje eno že slučane, ampak načrte za zagotovitev skladnosti, kako jih rečemo pri sebi čuti oziroma pri strankah. Se bo kaj dogaja zdaj, se bo kaj pospešen, se čaka do konca, kako? No, kot sem uvodoma povedal, naše stranke so zazdale to zadevo že pred dobrim letom, so začele, vem, da delajo zdaj, koliko so posamezna podjetja, to daleč, ne vem, ampak se redno pogovarjajo o tem na svojem združenju, tako da jaz verjamem, da bojo pripravljena. Zato mi smo kot obdelovalec vsekakor tudi zadolženi, imamo svoj projekt. Poleg tega imamo še veliko nekaj dolgov iz zgodovine, ki jih moramo narediti in to se zdaj združujemo v ene večje projekte. Tako da jaz računam, da vsaj del, ki ga jaz poznam, da bomo recimo 99% pripravljeni. Mi pa rečeno, da bo kakšna zadeva ostala, ker se bo povedno spomnil, da je v neki tabeli nekaj nestrukturirani podatki, da so bili enkrat uvoženi in da ne, so recimo kakšne odločbe iz 50-ih letih v takej obliki, da se recimo tudi ne da pravilno zajeti in da bo tam treba reševati to potem veliko poautomatično in tako naprej. Tako da jaz sem optimist. Bo pa treba pristopiti, kot smo uvodoma povedal, na način, ko smo pristopili problemu v leta 2000 pa evrov, se pravi, se zavedati, da zastavca pade, da se datum, da se aktivnosti morajo izpeljati in da ni še 3 mesece, pa še malo bomo podaljšati, kot smo včasih po IT-u, se nam pa štoročni projekti znajo tako zavedati. Vi ste že nekaj nakazali? Mislim, kar se nas tiče GDPR uredba je tukaj, znano je besedilo, znano je, kaj moramo narediti. Pomagali bi nam, če bi bile vsa priporočila že nekako definirana, se pravi predvsem, kar se tiče teh soglasja, recimo, to je eno priporočilo, ki bi morda bilo tako tudi najbolj pomembno, da bi lahko naprej začel zbirati soglasja. Pomagali bi nam, če bi vedeli, kaj se bo dogaja z drugo uredbo, ki se nam nekako na področju elektronske komunikacije napoveduje, to je e-privacy uredba in pa ZVOP 2. V vsakem primeru vemo, da bo implementacija drag in dolgotrajen postopek, ampak vse sile vlagamo v to, da bomo na 2025-2018 ready oziroma compliance z GDPR-em. Je pa glede na e-privacy uredbo, pa glede na ZVOP 2, ki še ni niti nek draft zunaj, kakor je meni znano. Morda vseeno razmišljanje, da bi se rok malo podaljšal čist na mesec, no, po našem mnenju. Se pravi, zdaj tudi ta uredba, privacy bo utrpirana enako na 25.5.18. V bistvu je utrpirana na isti datum, glede na trenutne predloge, ki so znani. Pa čeprav še niti ne vemo, kaj točno nas tangira po tej uredbi. Pa ste kaj, se pravi, da bi gospodarstvo, ker pač država članica sodeluje v razpravi, tudi pri sprejemanju, bi kaj signalizira teh aktivnosti ni bilo dušano. Kaj bi si več poznali, da to je pač direktiva, oziroma zakon, ki je povezana z GDPR, ampak nekako namenjena predvsem telekomunikacijskim operaterjem. Stvar tako, da je naše mnenje tudi SOIK-a, sekcija operaterjev komunikacije, da je nepotrebna kot takšna, da je GDPR dovolj velika osnova v bistvu za izvajanje, varovanje osebnih podatkov in da v bistvu samo zakomplicirati posebej iz tega, ker je v bistvu že za teh rokov v bistvu še ni sprejeta in kako jo boš prinesel v pravni red. Mi smo ta našo zahtevo, da je Slovenija v bistvu proti tej direktivi, smo že prenesli. Žalost, pa na veselje, sta tudi dve ministrstvi, ki so združeni, da GDPR ministrstvo za pravosodje, za privacy je ministrstvo za javno pravo in koliko je nam poznano, je tudi ministrstvo za javno pravo na okviru Evropske komisije dalo kar velik pridržkov, praktično vse možne pridržke glede te nekaj nove direktive privacy. Pozavljal pri vas priprave na strankah, te čute to
čutijo, čutimo tudi mi zaradi tega, ker stranke tudi ves sprašujejo, kaj je novega, kaj jim prinaša. Ampak, kot sem že na samem začetku povedal, tisti, ki so bili zelo dobro pripravljeni, lahko nekaj lahko mirno počakajo še malo časa, da bodo jasno, popolnoma jasne te razlike, ki bojo ne, ne, zelo ena pa zelo drugače, kaj jim drugo. Kaj ti, kot tisti, ki že zelo zelo niso imeli način, jasno, pa so tudi vsega, da pristopijo na pravilne načine, ne, to se pravi tudi tukaj, najprej treba se napisati prvo te podatke, ker veliko organizacij se ne zavedajo, da imajo sporo težave s tem, da se zavedajo, da imajo kar nekaj zbir posebnih podatkov, ne, tako strukturiranih, kot še tu še ljudi, ki so nestrukturirani. In da morajo biti tako upravljati. Na tem področju pa jasno, da to, ko mi v glavnem delamo nekim okviru in splošno prijave sistema upravljanja za ravanje informacij. Mi smo tudi bolj svetovalci iz področja standarda ISO 27001. Tako da je, če smo strani s tem standardom, potem je tudi varovanje osebnih podatkov zelo dobro. Vse to se mi ravno zdi pomembno, ne, da pravzaprav bo kar velika razlika med podjetji ali pa recimo kar zavezanci, ki so, rečemo, 27001, ne, skladni, ne, pa tistimi, ki to niso, ne, tako recimo. Ne, to se pa tudi pri drugih področjih, zdaj, recimo EIDA so vedni, če znamo zdaj uveritelje, ne, pre postopek. Tudi tako, da ne smemo gledati splošnega in varstva podatkov zelo parcialno, da moramo gledati varnost celoto v nekaj organizacije. To je naše mnenje, da je to mnogo bolj pomembno, če se je lopno to, kaj treba, potem imamo manj stroško za vsako, kot se je ustavljeno. Prej, ko ste omenili na tele zahteve, ki jih naj bi oprema izpolnjevala, ne, se pravi, da bi bili za to, da država, nekaj, ki se imamo, ne, MEU, ne, DTZ-je, ne, kot neke generične tehnološke zahteve za opremo, se pravi, bi bili za to, da pravzaprav naročniki specificirajo te zahteve, govorimo tle vedno o javnem naročanju, o javnem denarju, ki bi pač zahtevali skladnost, ki oprema na nekem nivoju. Ne? Tako. Ja. Da bi zahtevalo neko skladnost, ki se pa da tudi dokazovati s temi certifikati. To je tudi na nek način ena pobuda ali pa strani gospodarske zbornice, mislim, bi morala biti državi, da dejansko ni treba samo iskati, da je vse za zakoni predpisano. Ne? Enostavno je to pri praksi so lahko brez zakona. Tako da pri implementaciji zakona v prakso, ki se mu reče tudi nabava opreme ali pa izdelava neke programske opreme, da se pač te zahteve noter. Najprej smo se malo utrknili te sledljivosti oziroma štešnjih drugih zadev, da je to nujen sestavni del. Ne? Bože, da še pika na to. Se to se bo zgodilo, Združenje za informatiko in telekomunikacije skupaj z ministrstvom za javno pravo in direktorat za javno naročanje sodelovalo pri pripravi smernic za javno naročanje. Zdaj smo dogovorjeni, da gremo v revizijo, da gremo pogledati, gre to, da to že približno pol leta minajo, da gremo pogledati učinke in nekako dogovorjeni smo, da se v te smernice za javno naročanje vključijo tudi elementi za kibernetsko varnost oziroma tudi elementi, ki pač so zahtevni iz strani. Informacijska varnost. Ok, gospod Baster. Gospod Greko, mi pač, kot za programsko opremo, smo se za te stvari potrebno odpravili. Moram reči, da pri naših naročnikih je pa ta posluh veliko manjši. In pač po naši stari slovenski navadi se te stvari žal odlagajo na zadnji trenutek. Tako da, dobro, kako govorite, spet 5-12, dobro, kako govorite, drug let, marca, aprila, to za tema, te se pa te zdaj bolj intenzivirale. Trenutno pa vsi čakajo pač, ker pri nas smo bili zmeri na manj, nekako še koliko predpise sprejel, te že smo bili ali več, da se bolj zmeri dva katrike predstava vsi, še kar upaj so predstava rok. Čeprav vemo, da smo vse končno zadnje leto uspeli, da se te roke začeti držati, ne vem, smo rekli, da bi davčno blagajne so le davčno, ne bilo bolje, da 6 mesecev predstavim pa to. Ne? Tako da, jaz mislim, da bo stvar še zanimiva. Ne? Tukaj je predvsem tisto, kar jaz vidim, tu jasno pa opisno, da se pridružujem. Tukaj je stvar tem, da bi recimo pri večjih komunalnih podjetjih, so te stvari uvejene. Malo skupnivala ste moja tudi povrekti, kako ljudi zadruženi, kdo za kaj je.
manjših, kar je pa zdaj še bolj izmeni pač naš trend v Sloveniji, ne, da nastavlja, bom rekel, nova komunalna podjetja, ker se pač občine cepijo, ko se proti komunalne cepijo, pa so pa te stvari, ko izbrejo precej, precej potrave. To zdaj ne pomeni, da se dobro ne bi kam letet. Že vemo, kam letet. Ok, mogoče, mogoče še čistko vas vključil, kaj povesti, ne, sem tri. Hvala na vprašanje. Vsi vemo, kaj nas čaka, smo pripravljeni. Kolega pa prav, nas čaka tokle pa tokle dela, ne vem, če bomo zmogli, pa tokle pa tokle dodatnih zaposlitev oziroma ljudi bo treba na te stvari. A to pomeni, da dejansko ni problem v tem, kaj moramo narediti, ampak problem tega, da to količina zadaj tega, ki moramo narediti. Zdaj prav bi glede tistih ljudi, to je vzeto, to je bilo vzeto iz konteksta v medijih, ampak toliko ljudi pa bomo mi mogli iz drugih aktivnosti alocirati na, na to, da bomo to naredili. To je treba razumeti. Ni tukaj nujno rečeno, da moramo toliko ljudi zaposliti. Dejansko pa znamo, je koliko dela bomo mogli narediti, pa zdaj, kakor planiramo, pa kakor imamo splanirano, bomo to delo tudi naredili. Pač, po tem roku. Ko če sam na hitem, pa ne boste neč povedali, od kje ste pa to, samo tri. Že delate ta projekt, je planiran, čakate. Že delate. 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 Jure, delate. Hvala. Tudi. Delate. Delate. Verjetno tisti, ki se zavedali teh težav, ki so bili. Bravo. Rešil se. To je ta problem. Ja. Rešil se zato, ker dejansko, no, še naprej, tudi delam. Zato, ker ravno zdaj sem pač normalno malo gledal te neke tudi statistike, ne, se izjemno razlikujejo. Recimo Symantecova, znana firma, ne, je 90% se jim sanja, ne, s to, kaj poče, to je nekaj zdaj čisto sveža. Ne. Na drugi strani pa ena, ki je bila poslana, ne, je pa bistveno boljš, preko 40% že, koliko sem še par lopat vržil in so pospravili. Tako da na nek način človek v to gleda. Tako da je rešitev zdaj duša dal, ne, zapravo, tle ste tisti, ki itak ste krem de la krem. Tako da tukaj pač dejansko imate še nekaj malih dilem, ne, in je to to, ne, in bomo zmagali. No, malo se hecam, ampak zvolite. Če bi pa dve vprašanje, oziroma eno, ali to malo rešila na eno. Zdaj, za nas, torej pitanje izpodite Savo Krovo, za nas je recimo popis posebnih podatkov in pa seveda upravljanje v teh je bil relativno nastavljen. Kaj je teže, je investicija v mehanizem in zagotavljanje iz istih sledi v legacy in starih sistemih. To je ena stvar. Tukaj se je pojavilo vprašanje, do katere glavine revizijsko sledijo. Potem je recimo čisto realna težava, ki je povezana tudi s tem, kar je gospod Pastor oziroma se pravi, imamo naročitelje, ki so majhne stranke, ki imajo administratorske postopke do svojih podatkovnih baz in jih tudi zanima, kako lahko mimo aplikacije pride do teh podatkov in kaj lahko naredijo z njimi. Se pravi, mi moramo tako na nek način tudi nas zavarovati, da lahko dokažemo, da bi prišlo do malignih zlorab teh aplikacij, da bi prišlo do bolj okolju izvornih aplikacij. Potem so pa še zahteve GDPR, kot je recimo proaktivno detektiranje varnostnih malignih zlorab, oziroma varnostnih dolarov. Zdaj vemo, da takšno proaktivno detektiranje lahko zajema cel razpon investicij. Enostavnih rešitev, da je izjemno kompleksnih. Tukaj je seveda vprašanje, kako se bo v praksi potem to interpretiralo v normativnih pregledih. Spravi rešitve, ki jih izvajamo, ali se bojo smatrali kot smiselne, glede na kontekst, kot zadostne, ali se bi opravili kakšne kazne, tako še nismo zgodili neke optimalne rešitve. Tukaj je veliko kakšne praktične vprašanje. Povim predvsem teh starih legacy sistemov. Jaz bi bilo še en potrček, če smem, ne? Dal, pa zanimam se drug primer, vsi poznate omrežje Falcon, se pravi to, kar je, bom rekel, te povezava občina.
skozi to mreže ne možete, da recimo stara samo 1.2, mi se zdaj že 4 mesece s njimi pogajamo, ne pogajamo, polno, enostavno, oni pravijo, le, stara samo 1.2, mi ne bomo spustili prometa skozi, adio. Pa vsi vemo, da je to, bom rekel, kar se tiče security, spodnji prag sprejemljivosti. Recimo, kaj takim primerom narediti, kako to država zdaj pripričati, da rečeš, le, vi ste to let za razredno štico sporočeno še zgodbo užalo, slučajno zrano, ampak dejstvo je, da pač le mi smo v poziciji, tako lepo, te bi to bilo. Težko komentiram to, da pa gospodu prav tako glede revizijskih sledi, to obstaja od 2004, to ni GDPR prinesel, revizijsko sled zahteva zgolj že več kot 10 let. To je bilo načalo, da še zdaj mora imeti. To bi mora imeti v globini revizijske sledi. Kdo in v kateri obliki jo mora imeti, pa imate detaljno pojasnjeno v smernicah oglašencev za varovanje osebnih podatkov, ker smo se opredelili tudi od videli boja, revizijske sledi, glede je rok ohrambe in vsa vprašanja, tako da imate hands-on, bom rekel, usmeritve, kaj se šteje za zadostno, kaj za ne. Seveda pa v določenih aspektih pa še vedno veljajo standardi in dobre prakse na področju informacijske varnosti. Tudi mi ne želimo izumljati tople vode, postati nekih novih zahtev, zato tudi tukaj veljajo ISO 27000 štitili, COBIT-i, PCI-DSS in tako naprej. Ampak, kar se tiče sledljivosti, jaz mislim, da je že dovolj napisan ga na strani proglašenca najti, da smo se zadostno odgovore. Kar se tiče pa mene, to je Rich Notification, uredba dejansko prinaša obveznost neke vrste samoprijave, kršitev varstva osebnih podatkov. Tudi tukaj bodo, jaz upam, da do takrat nastale smernice, kaj se šteje za tako kršitev, v kateri je treba izvesti samoprijavo. Ne bi tega zdaj tolmačil v smeri, da to je nek glomazen sistem za detektiranje in, bom rekel, DPI in DLP in take stvari, da bomo zdaj vse pregledali, da najdemo najmanjšo kršitev. Ampak dejansko z neko razumno skrbnostjo bo po ugotovljenih kršitvah, recimo najbolj klasična, ki se omenjala je izguba prenosnika, ki vsebuje osebne podatke, v takih zadevah bo treba poročati pristojnem organu oziroma obdelovalcu, če pri sebi ugotovi neko varnostno luknjo, mora o tem obvestiti upravljalca, torej obdelovalca tistega, za katerega dela. In ja, drži, to so roki določeni, tudi vpliva na višino sankcije, če se tega ne izvede v teh rokih in v obsegu, ki je predviden. In to je ena stvar, ki se pojavlja poleg samih upravnih glob, ki prihajajo, dejansko pa prihajajo operaterji, že tako imate po zakonu, to dožnost samo prijave. Ne bi pa tega zdaj preveč rigorozno tolmačil kot neko vse mogočno veliko bratovsko pregledovalno orodje, da najdemo vsako najmanjšo rešitev, ki je nevarnost. Če bi jaz rekel z našega stališča, če ste normalno zavarovani, se pravi z normalnimi sistemi, mislim, da je tisto, kar je proaktivno omenjeno v GDPR-ju že zadošče. Spravi bom rekel, da imate normalne neke požarne zidove, da gledate, kaj se dogaja z elektronsko pošto, kaj se dogaja, kaj vam hodi noter podobno firmo in da veste, kdo je pogledal, kakšne podatke ste že imeli. Produktivno dovoljno. Mislim, da GDPR ne more zahteva, da imate bom rekel nek Security Operation Center, če ste neki mehna organizacija, ne. Prvič, podhodno, kaj ne morete imeti, ne morete imeti, da bi se to, ne. Kaj še je opreme, ki je recimo relativno drago. To so stvari znaniške boljstvi, ki mora da res oziroma bo želeli da res zaradi tega, ker bo drugašta škola informacija v sistemu. Še kakšno vprašanje, mnenje, final statement. Želite vi kaj povedati? Nekaj fajn, mogoče. Najmanj od dne, ko je Facebook postavil, pardon, Apple postavil večje podjetje od Exxona, ne mora biti jasno, kje je vrednost naših, kje je bogatstvo dan danes in to so naši podatki. Mislim, mi še ni jasno, je bo še postalo jasno. In druga stvar, ki je tudi vrednost, je pa zaupanje. Jaz mislim, da varstvo vsem podatkom ne bi smeli dojemati samo kot nek, ne bodi ga treba strošek, ampak kot nekaj, kar v bistvu krepi zaupanje naših strank in naših storitve. Če dalje bolje, mislim, da bi to pomembno, pač ljudje bodo tudi zbirali tiste ponudnike, kateri lahko zaupajo. Ker ko bo enkrat tvoja banka, zavarovalnica, operater ali pa nekdo izgubil tvoje podatke, bo še enkrat premislil, boš ostal pri njih. In ena ta, nismo imeli čase v meni, ta prenosljivost podatkov, pa mogoče ena, eden od koštkov
v tem bazu, ki nam bo mogoče nam kot posameznikov malo bolj jasno povedal, koliko so vredni naši podatki. Kajti imeli bomo pravico jih vzeti od nekega ponudnika in jih prenesti k drugemu ponudniku. Tukaj bodo seveda poskušali ponudniki omejevati kakšne zadeve, da se tega ne da izvesti, tako naprej, ampak to pravico nam daje uredba, mogoče bomo pa skozi malce daljši čas tudi sami spoznali, koliko so naši podatki dejansko vredni. Obstajajo so nekaj malce mogoče zanimive ideje, da bi nam morali napisati, ko damo soglasje za podatke, tudi koliko je vrednotenje tega podatka, koliko je v bistvu za njih to pomeni. To je mogoče zanimivo in mogoče na dolgi rok bomo to razumeli. Hvala lepa. Jaz predlagam, da na tej točki zaključimo naše današnje srečanje. Mislim, da smo nekako se dotaknili nekih tem in točke, ki smo se jih tudi imeli namenjeni, ki smo se jih želeli. Prav gotovo to bi zadnje srečanje te vrste, ne, glede na to, da nas čaka ta finalni tek na eno leto, ne, do tega dneva D, verjetno bomo imeli še kakšni dogodki, taki in drugačni, tudi strani gospodarske zbornice, seveda je pa veliko drugih, ne vsak dan bo verjetno več, pa potem jeseni, po novem letu, ki bodo pač usmerjeni v to, da vsi skupaj dejansko dosežemo ta cilj na ravni, ki je pričakovana in tudi želena, brez kakšnih velikih ali pa večjih pretresov, kot so nujno potrebni za to. Še enkrat hvala lepa in srečno.